moj prvi šolski dan, pa sam že toliko utrujena. Zaprt je tole. Mogoče pa letos ne bo šole in mi ne bo treba v 7. razred. Mogoče sem šla pa že kar na univerzo. Super, evo, šola, dio, grem jaz. Dobar dan, gospa ravnatelj. Prvi šolski dan je. A res? Ja, fajn. Se izdem lahko domov, če me narabite. Ne, bomo zelo veseli, kar naprej prijeti. Pa imam doma zelo veliko zadela. Se verjamem, ampak jaz mislim, da bo zelo dobro lepo, tako da kar prijeti z malo. Daj mi mer, se ti plačevala letos tudi zato, da imaš primer pusto. A vidite zdaj to, kaj se dogaja, mislim, koliko me maltretira. Boh ve, koliko bo letos računil, da mi na glase ven pulo pa trgo majc, pa zvezko, pa grozno, grozno. Kar neopravičeno izostajam od pouka. Zelo prijetno in vznemirljivo je,
hkrati pa tudi ne, ker me navdaja tesnoba in strah. Prestraši me vsak šum in vsaka senca. Torej, odsvetujem tako dejanje. Sedaj pa še moški. O, ne. Kaj zdaj, bova naredila ta referat ali ne? Se ga morava. Grla se mi je zagabila šola. Najprej bilo sovraštvo, nato gnus, nazadnje je bilo samo še golo zaničevanje. Toliko o šoli Ivan Cankar. Kdo je to? Nimam pojma, samo se mi zdi, da je bil kar te prav. Takole je točno takole je zdaj. Kaj ima vas zdaj že narejen? A mi posodaš radirko? Joj. Se, moški. Ne vem, sem jo pa doma pozabil. Na, le imaš. Ja, vidiš. Ti, a kaj zdaj, mi dva hodva, ali kaj? Ja, zdaj enmo moraš, ne. Kaj pa čva? To se pravi. 1984 je zgorel več šol na Slovenskem. Pa še zdaj niso ugotovili, zakaj. Lahko, da je bil samo užik. Ali pa on Cankar prišel, ko je imel toliko zapovedati. Še moški. Kaj zdaj? Bova naredila ta?